Novomeški knjižnici Mirana Jarca je svoje zadnje literarno delo z naslovom Jugoslavija moja dežela predstavil Goran Vojnović, vsestranski mladenič, ki je pred nekaj leti zasloveval svojim prvencem Čefuri Raus. Vojnović je sicer tudi kolumnist in filmski režiser, zamisel za njegov zadnji roman pa se je porodila. No, ideja je nekako zorevala kar dlje časa. Jaz sem v bistvu želel govoriti o fanti, s katerimi sem nekako se družil v Puli na počitnicah in ki so tam leta 1991 v bistvu nekje nenadoma zginali. Ne. In mene vedno zanima, kaj se je z njimi zgodilo. Kasneje sem zvedel, da so bili v bistvu vsi ti fanti iz oficirskih družin, da je bilo sploh tisto naselje, zraven katerega sta živela moja dedek in babica v Puli, je v bistvu oficirsko naselje. In nekako se mi je začela njihova zgodba, vse tako, kot sem se jaz predstavljal, se nekako sestavljati. Ne. Tako da, ta knjiga je v bistvu neka moj poskus prikaza ene takšne zgodbe, seveda polno detajlov je potem črpano iz številnih drugih zgodb, ampak dejansko osnova je bila pa nekako ta. Za pisanje svojega drugega romana je Vojnović porabil kar leto dni. Ja, jaz vedno, preden se usedem, nekako vem, kam hočem priti. Nekako že iz filmskega sveta se nekako vajem teh čvrstih struktur, jasnih zgodb, tako da nisem en tistih pisateljev, ki bi se usedali in videli, kam bi me zgodba odpeljala. Seveda se pa potem, ko pišeš, sploh če pišeš tako dolg časa, v bistvu sproti poravi, da je nekako se uživljaš v junake, nekako jih bolj razumeš kot na začetku in seveda to potem to odpelje v vse možne smeri. Tako da zgodba potem dobiva vedno nova in nova poglavja, nove dimenzije, no, odpirajo se vedno nove stvari. Tako da dejansko v bistvu tisto, kar nastane na koncu, je na nek način precej daleč od tistega, kar sem si jaz zamislil, ko sem se usedel. Vseeno pa nekje je to, vseeno ni spet čist nekaj drugega. No. V romanu je predstavljena zgodba družine Borojević, ki ni za podobe Balkana nekoč in danes. Predvsem pa govori o tragičnih usodah ljudi, ki jim ni uspelo pobegniti pred vojno, četudi so se uspeli izogniti njenim bombam. No, to v bistvu je nekak prikaz razpada ene države skozi razpada ene družine. Ne. Ta družina živi nekako skoraj da idilično življenje nekje do leta 1991, ko se začne vojna. Takrat pač oček je oficir Jugoslovanske ljudske armade, dočaka prekomando, ki ga v bistvu čez noc skupaj z družino pošle iz Pule in nekega idiličnega družinskega življenja v dobesedno v vojno. Ne. In takrat za družina začne razpadati. Ne. Oče se v bistvu iz te vojne nikdar ne vrne, mati in sin se preselita v Slovenijo, vsak nekako po svoje se spopadata s odsotnostjo očeta in, in z mislijo na njegova dejanja. Tukaj pa težav za glavnega avtorja romana še ni konec. Tako da počasi v bistvu tudi njuna dvočlanska družina začne vse bolj razpada, dokler dokončno vlada nekako tudi z mamo nekako pretrga stike. Tako da gre za eno precej tragično zgodbo. Jaz se upam, da moji prijatelji iz Pule so živeli nekoliko srečnejše, kot je opisano v knjigi. Si pa predstavljam, da predvsej možnosti pa je, da so nekako, da je vsaj kakšen od njih doživel to takšno žalostno usodo. Seveda pa se avtor v svojem romanu ni mogel izogniti primerjavama med režimoma, tistim nekdanjim socialističnim in aktualnim. Mene je šlo v bistvu zdaj bolj kot za to, z nekako razmišljanje o tem, kaj se je zgodilo s prostorom, na katerem je nekoč obstajal nek bivši sistem, neka bivša država. Sad, kaj se zgodi z ljudmi, ki so nekako na tem, živeli na tem prostoru, ga dojemali kot svojo domovino, ne glede na to, kakšen je bil pravzaprav. Ne. Noben, ta knjiga mislim, da v bistvu se trudi pokazati eno kompleksno sliko takratne družbe, ki je v bistvu razpadla na tako krvav način, da seveda je misel na to, da je bila povsem idealna, seveda ponoma zgrešena, je pa vseeno omogočala nekim ljudem tako neko precej ugodno in lagodno življenje. Ne. Ali je bil pritisk na Vojnovića ob pisanju drugega romana kaj večji zaradi nepričakovanega, a zasluženega uspeha prvenca? Film Piran Pirano nekako prevzel to vlogo drugega dela in nekako takrat je bil dočakan zelo na nož, kritike so bile zelo različne. S tem pa nekako se je tudi vsaj za me nekako pritisk nekako zginil. Nekako ta roman sem pisal eno tako predvsej neobremenjeno, bolj sem bil mogoče zaradi uspeha moje prve knjige dosti pogumen, da sem se lotil ene zahtevne teme in da se nisem ustrašil nekih stvari, da sem se spopadil in da sem si postavil
sam sebi neke više cilje v smislu kompleksnosti in teme in zgodbe in da sem se odločil od nekaj popolnoma drugega, nekaj, kar mogoče ljudje niso tako zelo pričakovali. In z tega stališča pač dejansko ta uspeh prve knjige v bistvu dosti pozitivno deloval. Knjiga Jugoslavija moja dežela je sicer izšla pri študentski založbi.